Še pet, fajn. Tri, dva, ena. Juhu, štart je začel, tele, fantje. Jaz si bo lani štamlje na Čelinovo spode, kot je vrlo na tisti strani, smela majico brez rabavga. Lahko spremljate številko 166. Naš mladinski državni prvak po čuvanju svetovnem prvenstvu je nastopil najmlajši nekica rojstva 2002. Ja, tudi enega od Red Bullovih tekmovalcev, seveda smo Erika Reselja, Resel iz Norveške, ki je postal tudi globalni svetovni prvak Red Bullovih listopisci, začel je 17 minuti, pri rojstvih 18 pa je postal tudi svetovni prvak. Erik Resel iz Norveške, najmlajši prvalec, mislim, da danes enega najmlajšega lahko spremljamo v tem trenutku, Thank you.
Alexander Brandner Eger with 215.